V izbrani družbi ob stricu in teti je tudi Vlastica, ne vsakdanji otrok. Žal besede ne zmorejo tega, kar bi lahko okviril umetnik v portretu in likovni izpovedi, kjer bi zajel magičnost otroške duše, veselega, srečnega otroka, zvedavo živahnih oči. Ona sreba malinovec in pozorno opazuje dogajanje v kavarni Loža in na trgu vse do pretorske palače. Nič naveličenosti ali ne je volje, le rahlo čudenje. To je ona, nenavadna in izstopajoča iz okolja. Silvija Mozetič, nekdanja novinarka Radia Koper.